tega objekta, se pravi vojašnice Kosuple. Se vam iskreno zahvaljujem v imenu moje enote, se pravi enote za elektronsko bojevanje, kot tudi v imenu, se pravi slovenske vojske, za to, da ste se danes udeležili, da smo v bistvu pripravili za vse naše otroke, bom rekla, ki so v tej okolici. Res, jaz mislim, da čudovito predstavitev vaših, naših dejavnosti in dela pač iz našega profesionalnega življenja. Tako da lepa hvala. Se pravi, prvo bom izpostavila policijsko postajo Kosuple. Pomočnik komandirja je danes z nami bil z ekipami, se pravi, iz razno raznih enot. Se vam res iskreno zahvaljujem, da ste me podprli pri tem dogodku in da ste sprejeli pač moje povabilo. Tukaj je na tem mestu in to čist bolj simboličnega. Hvala lepa. Hvala vam. Hvala. Kinološko društvo Grosuplje, moram reči, je pripravilo res lepe atraktivne točke za otroke, no, kakorkoli gledano še. Vidite nas zdaj obiskati, brigadir Balan. Lepa hvala, gospod predsednik kinološkega društva Grosuplje. Hvala lepa, ne? Ja. Zahvalila se bom na tem mestu tudi, se pravi, Pekarni Grosuplje. Jaz bom skupaj z vašim kolegom še jih obiskala in bodo tudi zelo podobno od mene dobili, no, kot se zahvalo. Pa se pravi upravi za obrambo Ljubljana, ki je tudi podprla ta dogodek in seveda slovenska vojska za pač promocijo svoje dejavnosti. Evo, toliko. Drugo leto se vidimo, gospa ravnateljica, ja, ponovno. Ja. Ne? Jaz se moram pa zahvaliti, ja, v imenu vrtca in mojih sodelov, staršev, otrok, da ste nas tako gostoljubno in rekla, v tako velikem obsegu sprejeli letos, tako da smo bili prav presenečeni, vsem velja ostavim tudi. Pa seveda se priporočamo za obodoče, ker vidim, da ta naš dogodek kroz leto pohod dobiva kar vedno večje in večje razsežnosti in to nas bogati in spostavlja nove vezine. Tako da, res. Hvala. Srčno hvala. Jaz bi se Pojelnica pa v tej priložnosti zahvalil vam za pomoč, ki nam v našem kinološkem društvu. Mi smo se z veseljem odzvali v današnjem povodu tudi zato, ker enota, ki je tukaj ni velika, je po srcu velika in kateri, ki rabimo, kakšno slugo nam pač izkoče nam pomoč tudi s svojimi zmožnosti, tako da, evo, sodelovanje nekje boje stransko in mislim, da je to prav, da to bom dal tako še naprej. Evo, hvala lepa. Hvala lepa. Policiji Grosuplje se nismo tudi večkrat navezili. Ja, tako ja. Pridemo, odzovemo se praktično na vsak dogodek, tako da ni problema. Hvala, prosim. Bomo še kdaj se sreča, upam, ne. Absolutno, vi ste rekli, da ste pisala na ambasadorje. No, to prvo, tako.